Živijo, če iščeš uporabne informacije glede tehnike teka, pa to, kako postati boljši tekač oziroma tekačice, potem si na pravi strani. Zate imam pripravljen zelo uporaben, pa predvsem enostaven video za boljše razumevanje, zakaj je faza leta tista, ki jo je pri teku potrebno razumevati oziroma razumeti, pa zakaj je faza leta tista, ki nam lahko pri teku tudi res zelo nagaja. Pa si poglejmo najprej, kaj sploh faza leta pri teku je. Faza leta pri teku je, ko naše telo, torej tekaško telo, ni v stiku s tlemi. Gre za fazo med fazo odriva in fazo pristanka. Torej, če z levo nogo recimo rečemo, da tekač odrine, potem je odrinil in je za en kratek čas njegovo telo v fazi leta, to pomeni, da ni v stiku s tlemi. In kaj lahko pričakujemo po fazi leta? Seveda lahko pričakujemo fazo pristanka zaradi same gravitacije, ki vpliva na naše telo, in slabša ali pa boljša pa je ta naša faza leta, pomeni to, da lahko tekač teče boljše ali pa tekač teče slabše, in ne nazadnje tudi za slabšo, torej daljšo fazo leta povečuje same sile, ki torej nagajajo pri tem, da naše telo onemogoča, da lahko teče varno, preveč poškodb imamo in skratka, ni najbolj ok. Zdaj, če se sprašujete, zakaj imam dva kamna v roki, vam bom zelo kmalu povedal. Kamen imamo možnost tudi to, da ga primemo, pogledamo jezero, pa se rečemo, pa ga čim dlje vržemo. Ne? Zdaj pogledamo, koliko časa ta kamen leti. Zdaj, če bom z manjšo silo vrgel, bo ta kamen krajši čas v vodi. Torej, tudi pristanek bo zaradi tega bolj nežen z manjšo silo. Tako da s kamnom bi vam tudi pokazal, kaj sploh faza leta je, da bomo bolj vse skupaj razumeli. Torej, zopet imam dva kamna približno iste težine v roki. Zdaj pogledajmo, če bom svojega kamen, ki ga imam v desni roki, vrgel recimo 3 metre v zrak, je kamen seveda pad na tla. Predstavljajte si, da je kamen naše tekaško telo. Če levi kamen vržem za manjšo silo, torej ne tako visoko, bo seveda krajši čas v zraku. Posledično tudi pomeni, da bo pristanek na tla bistveno, ne bom rekel mehkejši, ampak manj občutljiv na tekaško telo. Ko pa govorimo o občutljivosti, je pa ta stvar pomembna zato, ker na naše telo, kot sem rekel, vplivajo sile zaradi faze pristanka in če nimamo dovolj močnih struktur, govorim predvsem mišic, pa vezi, pa dobre stabilnosti, pa ne nazadnje tudi dobre tehnike, se seveda za slabo tehniko, za slabo daljšo fazo leta posledično tudi škodujemo. Ok, zdaj bo dosti nakladanje v tej fazi leta, verjetno se tudi sprašujete, ok, Gašper, povej mi, faza leta zdaj vem, kaj je, predolga ni v redu, krajša je boljša, kako jo izboljšam? Na svetu je valjda velik, jaz vam tukaj na tem mestu ne moram dati tisočno svetu, lahko pa povem, dva ali pa tri zelo uporabna, ki vam bosta pomagala skrajšati fazo leta. Prvi uporaben svet je ta, da poslušite svoj korak. Ko poslušaš svoj korak, slišiš, kaj se na tle dogaja. Če je faza leta predolga, pa tudi ta kadenca predolga, hop, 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 je predolga faza leta. Probite skrajševati kadenco, torej skrajševati korak. Če je korak predolg, naredite krajši korak in zaradi tega, da ga boste lahko naredili, morate upoštevati prvi svet, ki je poslušaj svoj tekaški korak. Torej, ti si bil prvi svet, kako skrajšati fazo leta. Gašper, zdaj mi pa povej, kateri je drugi svet. Drugi svet je amortizacija, amortizer. Vsi vemo, kaj amortizer je. Kako pa amortizer vklopiti v našem telesu, je pa stvar na nek način zelo preprosta. Gležnji, kolena, pakov, ki so naš amortizer. Dajem vam zelo preprosto in hkrati uporabno vajo, ki vam bo pomagala ne skrajšati fazo leta, ampak bolj večjo amortizacijo gibanja del. Primete se za boke in poskušajte sproščeno amortizirati svoje gibanje z
bom rekel, za fazo leta, ki je krajša. Ne da skočimo v zrak, pa čakamo, koliko časa bomo pristali, ampak izkušamo delati to malo bolj sproščeno. Skačemo. Hop, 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 hop. In če dobro vidite na posnetku, kaj se dogaja, celotna amortizacija prihaja iz gležnov, nežnega krčenja kolen in nežnega spuščanja v boki. Ta občutek pa je tisti, ki ga pri teku rabimo. Ne zamenjujte tega občutka za maksimalnim šprintom, tam je drugač. Ta občutek je namenjen pri počasnejših, relativno srednjih, hitrih tekih. To je to. Super. Prišli smo do zadnjega, tretjega nasveta, kako izboljšati fazo leta. Dolgi koraki podaljšujejo fazo leta. Preprosta uporabna vaja, kaj se dogaja med tekom je, primimo se za boke. In ko dvignemo koleno, zakaj pride do dolgega koraka, da naredimo tako imenovano zvonček. Nogo potisnemo naprej, pademo in čakamo, kaj se bo zgodil in pristanemo izven svojega težišča. Vajka je uporabna, dvignemo nogo in probimo nogo pod sabo potisniti. Dvigneš, spustiš, dvigneš, spustiš. Kaj se učimo? Da iščemo prostor pod sabo, iščemo prostor pod sabo. Ne želimo dvigant pa stengant noge, ampak dvigant pa pod sabo. Te tri nasvete so torej tisti, ki pomagajo, kot smo rekli, predolg korak, bouncing oziroma amortizacija in pa ta prvi nasvet, ki sem ga povedal, so te nasveti, ki vam izkoriščajo boljšo fazo leta. Super! Hvala ti, ki si si vzela čas, da si si video pogledal in pogledala. Če ti je bil všeč, bom zelo vesel, če stisneš like, ga tudi deliš dalje. Če imaš kakršnokoli vprašanje, napiši komentar in rade volje si vzamem čas, da ti odgovorim na njega. Kaj ti v največjem veselju mi je, da lahko tekačem, torej tistim, ki tečete, izboljšujem za svojim znanjem, atletskim znanjem, vašo tehniko teka, da boste lahko tekali še dolga leta z večjim užitkom pa z nasmehom na obrazu. Hvala ti, lepo se imejte in čau, čau.